Obzorje sreče. Obzorje naše, modro je nebo, po katerem zvezde se podijo. Te majhne lučke, naša sreča so, ki nikdar naj ne ugasnejo. Tiha noč je svet objela, le obzorje še bedi. Osvetljuje pot mi celo, kjer hodila bom zavedno. To blago je mojih sanj in jih nikomor ne dam. Lepe misli ne zbledijo, samo v resničnost nas spremenijo.